Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, posebej lepo zdrav za vse prisotne ekološke kmetice in kmete. Zlasti je pa zahvala Zvezi ekoloških kmetov Slovenije, vam predsednica. Odkar delujete, se mi zdi, da zopet je zadel nov veter, če je bilo nekaj časa na nevladni strani mrtvilo, pa se mi zdi, da pot, ki smo jo sedaj zastavili, je zopet takšna, da se čuti energija, pa res namen, da se stvari premaknejo, pa želim, da tako ostanemo tudi naprej. Ocenjujem, da je sedanji trenutek pravi čas za razpravo, zlasti zato, ker vidite, da se očesa kmetijske, prehranske in druge javnosti vedno bolj usmerjajo v kmetovanje po letu 2020. Številka se sliši tam nekje, odločitve tam nekje pa se sprejemajo sedaj. Sedaj se sprejemajo odločitve, kako bo nova kmetijska, prehranska, gozdarska, ribiška politika financirana po letu 2020, seveda pa financiranje je eden bolj pomembnih vzvodov za vodenje politik, krati pa se tudi sprejemajo odločitve, na kakšen način bo kmetijska politika urejena na ravni Evropske unije in koliko samostojnosti bo prepuščeno posameznim državam, znotraj tega pa posamezne države delamo svoje prioritete. Tudi ta današnji sestanek je nekoliko bolj pomemben tudi zato, ker se Slovenija pripravlja, da se svet za kmetijstvo in podeželje v celotni sestavi ponovno, drugič po svojem mandatu, sreča za komisarjem Hoganom, ki je obljubil prijo Slovenijo in se bo sestal z nami, tako da nam predstavi, kaj razmišljajo Evropejci. Po drugi strani pa, da mi ponovno predstavimo našo specifičnost, ki je lepa pokrajina, je lepa za obisk, lepa za turiste in zelo težko, včasih tudi zelo drago je potrebno obdelovati, da lahko na podlagi tega potem iznesemo tudi svoje zahteve. Zdaj, ko znate, kar se ekološke kmetijstva tiče, imamo več načrtov. Imamo akcijski načrt, ki ga več nimamo, ker je 2015 pač imel rok do 2015. Imamo strategijo Zagotovimo si hrano za jutri, ki velja do leta 2020 in imamo en dost operativni program, ki se imenuje program razvoja podeželja, ki ima pa prav tako neke svoje cilje. Ti cilje naravne ekološkega kmetijstva so dosti enostavne. Ko se program zaključi leta 2020, želimo oziroma 2021, ker tam je 1+1 oziroma 1+2, želimo imeti v Sloveniji 55 tisoč hektarjev pod ekološkim kmetovanjem in vsaj 5000 kmetij, ki so že ekološke ali so v preusmerjeni. Sedaj moram povedati, da neki trend rasti beležimo. Po še neuradnih podatkih, to so neuradni, ker še niso vse številke zbrane, smo imeli leta 2017 v Sloveniji 46.276 hektarjev pod ekološkim kmetovanjem, to je 2700 hektarjev več kot leto predtem in imeli smo 3635 kmetij, ki so bodi si ekološke kmetije ali kmetije v preusmerjanju, to je 117 več kot v preteklem letu. In sedaj povem pa podatek, ki je pomemben, pa kaže, da moramo eno ali dve stvari ponovno razmisliti. Danes tudi verjamem, da imeli dosti odprti pogovor brez zadržkov. Znotraj ekoloških hektarjev, torej teh 46 tisoč, jih pa imamo 84% na travinjo, 10% so njive, 3,7% so vinjaki, 1,2% vinogradi in potem tako navzdol. Zakaj je ta podatek tako pomemben? Zato, ker je pa struktura popraševanja kupcev ravno obratna. Zakaj to govorim tako zelo odprto? Zato, ker je zelo jasno, da moramo jasno definirati, kaj je ekološko kmetovanje. A je ekološko kmetovanje okoljski ukrep? Jasno, da v svojem učinku je ekološko kmetovanje okoljski ukrep. Vendar, če bi bil samo okoljski ukrep, to ni ekološko kmetovanje. Okoljski ukrepi se v Sloveniji, v Evropi in drugod vodijo posebej. Tudi mnogo jih financiramo, 42 milijonov evrov na leto. Ko pa gledamo ekološko kmetovanje, pa gledamo na nek način, način življenja, način prehranjevanja, način zdravega življenja. Torej gledamo hrano, ekološko hrano, ki mora priti do ljudi. Vendar Slovenke in Slovenci
na prvo mesto ne dajo iskanje ekološkega mesa. Na prvo mesto Slovenke in Slovenke, državljani, državljanke in državljani pri popraševanju dajo sveže vrtnine. Na drugo mesto sadje. In na tretje mesto nemesna predelana živila. To je popraševanje. Zakaj je to pomembno? Zato, ko opazujemo rast, ni nujno, da je to takšna rast, ki zagotavlja to, kar mi počnemo. Mi seveda z različnimi aktivnostmi povečujemo popraševanje po ekološki hrani. Poglejte recimo uredbo o zelenem javnem naročanju. Je postopna. Ima neke mejnike, ampak na koncu bo obveza. 15% hrane mora biti ekološke. Vsaj 15%. In mi smo dolžni to zagotoviti. Ker če tega ne zagotovimo, delamo trg za neslovensko hrano. Kar pa sigurno ni cilj zelene uredbe, zato ker pomemben cilj uredbe je pa kratka logistična pot. Saj to je vendar jasno. Največje onesnaževanje pri proizvodnji hrane je transport. Zato je to uredba o zelenem javnem naročanju. To sem povedal zelo odprto, ker če zelo jasno povemo, potem jasno povemo, ali tudi ukrepi, ki jih izvajamo, so pravilni. Na samo ministrstvo, poznate, delamo na podlagi kalkulacije. Kalkulacije so tiste, ki omogočajo finančne vzvode. Finančni vzvodi pogosto v praksi pomenijo takšno drugačno življenje v praktičnem, torej realnem življenju. In sam sebe več čas sprašujem, katere finančne vzvode moramo uporabiti, da preko finančnih vzvodov bolj jasno povemo, potrebujemo več vrtnin, sadja in drugih proizvodov, za katere je popraševanje. Čeprav pa večinoma pogovori na ministrstvu so nekoliko drugačni. Ko nas obiščete, je bolj manj nekaj vprašanje, zakaj ne povečamo financiranje na travinjo. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, v zadnjih letih so se nekatere stvari spremenile. Omenil sem že uredbo o zelenem javnem naročanju, ki ima svoj potencial. Tekom dneva bo predstavljeno programsko orodje, ki ga je razvila gospodarska zbornica Slovenije, zbornica kmetijskih in živilskih podjetij, skupaj z kmetijsko gospodarsko zbornico in skupaj z zadružnim sistemom, ki končno omogoča, da javni zavodi naročajo lokalno hrano, v katerem delajo tudi ekološka hrana, na enostaven način, da ne potrebujejo dragih podjetniških pisarn, da ne potrebujejo na tone papirja, končno omogoča od novembra naprej in to orodje je za javne zavode brezplačno. Jaz sem zelo vesel, da v tem trenutku je v to bazo, ki v kasneje predstavljena je vpisano že 2000 proizvodov, vsak dan se vpisujejo nove proizvodi in zelo sem vesel, ker je preko tega orodja že 62 javnih zavodov izvedlo naročila. Koliko so mene naročili, so bila ta naročila uspešna. Pogosto se sprašujemo, ali imamo v kmetijstvu, katerega del tudi ekološka hrana, zadosti znanja. Mislim, da prvič v zgodovini Slovenije peljamo dva razpisa, ki sta namenjena prenosu znanja iz inštitucij preko organizatorjev do kmetij. V tem trenutku sta zunaj dva razpisa, kar dosti milijonov in oba razpisa naloženo. Jaz se reče želim, da bi uspešno na te razpise kandidirali tudi tisti, ki ste nosilci znanja in dela na področju ekološkega kmetovanja. Generalno ministrstvo je pri zagotavljanju denarja, ki mora priti do kmetij, uspešno. V 7-letnem obdobju ima to ministrstvo, ki menedžira 3 sklade. Neposredna plačila program razvoja podeželja in ribiški sklad na voljo nekaj več kot 2 milijarde. Približen podatek je, da nam je do sedaj uspelo Slovenijo pripeljati 1 milijardo skupnega evropskega denarja. Jaz ne poznam nobenega drugega sklada, ki bi bil v Sloveniji tako uspešen. Tudi ko se primerjamo z evropskimi partnerji, smo med bolj uspešni. V praksi to pomeni, da je količina razpisov neizmerna. Jaz vem, da pogosto se otežava. Recimo v tem trenutku je odprtih 8 razpisov. Do konca leta v
bo razpisano 16 razpisov. In tukaj je veliko pričakovanje tudi do kmetijske svetovalne službe, ki se letos reorganizirala ravno zato, da kmetijstvo lažje pomaga. Dejstvo pa je, in to velja tudi za ekološko kmetijstvo, da so se izzivi spremenili. Danes razmišljati o kmetovanju je nekoliko drugače, kako je pred 7 leti, ko se je delalo sedanje programsko obdobje. Pomenem vam praktični primer. Pred 7 leti noben pomislo ni, da mogli voditi specialne razpise za oroševanje zaradi zmrzali. Ker tega 50 let v Sloveniji ni bilo. Če pogledate serijo razpisov, ki bo letos objavljena, boste videli veliko prestrukturiranje razpisov. Prestrukturiranje zato, ker se vedno več finančnih sredstev, ki so na voljo, usmerja v zelo enostaven cilj. Pomagati kmetijam, da se lažje prilagodijo na klimatske spremembe, ki so tu. Danes pričakovati, da naslednjih 50 let ne bo zmrzali, je povsem napačno. Pričakovati, da bomo od tu naprej imeli srečo, da več ne bo sušnih obdobij, je povsem napačno. In zato je prav, da se razpisi prestrukturirajo, znotraj tega tudi, da se prestrukturirajo razpisi, ki so ciljno vezani na ekološko kmetovanje. Vidite tudi, da pazimo, da so tam, kjer so kmetije manjše, da so na voljo tudi znotraj razpisov, tisti deli razpisov, ki so za kmetije lažje. Razpisi do vrednosti, mislim, da 200 tisoč evrov oziroma 150 tisoč evrov že spadajo v Sloveniji v skupino enostavnih razpisov. Manjših razpisov, kar pomeni, da je za kmeta lažje pripraviti vlogo in potem tudi sam razpis lažje izvesti. Pa še nekaj bi rad povedal na koncu. Državljanke in državljani, Slovenke in Slovenci so razvili lepo navado, da kmeta obiščejo doma. To je v teh časih, ko je toliko nezaupanja prisotno v vse trditve. Tam danes, kar država trdi, je že prej sprejeto za veliko mero nezaupanja. Danes to, kar inšpekcije trdijo, pa lahko delajo res zelo dobro, je v splošni javnosti sprejeto za veliko mero nezaupanja. Danes to, kar proizvajalec trdi preko etiket, je sprejeto za veliko mero nezaupanja. Zato ta trend, ki je tudi drugod v Evropi prisoten, da ljudje želijo vedno več kupovati tam, kjer vidijo, kako se proizvaja. Vidijo, kako raste, vidijo, kako se obira in vidijo, kako se pakira. To je splošen trend, tudi Slovenije prisoten. To je dobro. Če kmetija, če proizvajalec proda doma, pomeni, da ne bo onih pijav kmes, ki tako velike marže z veseljem vzamejo, čeprav je njihov delež, dodana vrednost minimalen. To pomeni, da kmet lahko neposredno prodaja. To je dobro. Mene tudi veseli, da se prodaja preko tržnic še vedno kljub vsemu nekoliko večer. Vendar eno in drugo je nezadostno. Če se zraven ne razvije zelo kvalitetna, centralizirana prodaja javnim zavodom, ker v večini primerov sam kmet je premajhen, in trgovskim verigam. Jaz se pogosto pogovarjam tudi z predstavniki trgovskih verig, ki imate slovensko hrano, ekološko hrano. Pa je odgovor pričakovan. Minister, kje pa imamo velika združenja ekoloških proizvajalcev, ki enotno prodajajo? Mi nimamo možnosti se vsak dan pogovarjati s 300 kmetijami. To je izziv, ki ga moramo premagati. Če pogledamo države, kjer se je ekološko kmetijstvo bolj razvilo kot pri nas, pa mi nismo med slabšimi državami, vidimo, da je prva stopnja razvoja ekološkega kmetijstva bila povezana z državnimi ukrepi. Druga stopnja razvoja je bila povezana z dobro, kvalitetno prodajo na domu in na tržnicah. Potem naslednji preskok, ampak res preskok, se pa je naredil takrat, ko so se proizvajalci povezali in naredili skupno prodajo, vmesto tudi skupno nabavo. Skupna nabava pomeni, da bo cenejše, skupna prodaja pomeni, da bo lažje, pa mogoče po višji ceni prodajati. In to so izzivi, ki so pred nami. Sam verjamem v ekološko kmetovanje, zato ker je na roko pisano v slovenski krajini. Mi nimamo nekih res primernih možnosti za zelo intenzivno proizvodnjo, pa tudi ne želimo silo. Mi smo država, ki smo silno ponosni na to geografsko razgibanost. Izrazita prednost je res kvalitetna pitna voda, zlasti podzemna, mi to želimo hraniti.
najlažje ohranimo z vrstami kmetovanja, ki so do narave bolj prijazne. In ekološko kmetovanje je. Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, dragi kmetice, dragi kmetje, jaz sem vsem prepričan, da mi niste zamerili, ker sem povedal mogoče kakšno stvar malo bolj neposredno. To pa zato, ker jaz dejansko verjamem, da na področju ekološkega kmetijstva lahko naredimo korake naprej. Vendar vsak mora svoje narediti. Res vsak mora svoje narediti. Ve se, kdo je pristojen za poslovno organiziranost, ve se, kdo je pristojen za svetovanje, ve se, kdo je pristojen, da lastno kmetijo dobro vodi in ve se, kdo je pristojen, da kmetijske ukrepe vodi in plačila pravočasno plačuje. Dragi gospe, dragi gospodje, želim vam prijeten dan naprej. Moji sodelavci, ki na kmetijskem ministrstvu so v resnici odgovorni za ekološko kmetovanje, bodo z vami ves dan. Jaz pa moram sedaj oditi v Prekmurje, ker gostimo mađarskega ministra, dr. Sándorja Fazekasa, z namenom, da sinhrono razvijamo mejno regijo na mađarski in na slovenski strani, tam, kjer živita obe manjšine, na področju kmetijstva. Lep dan naprej. Hvala ministru za spodbudne besede. Mislim, da so njegova razmišljanja zelo koristen uvod. Rekli smo, da bo ta posvet nabor ustvarjalnih razmišljanj in že ta dva uvoda sta nakazala smer današnje zgodbe. Za besedo prosim predsednico.